Danes v Pomurskem dnevniku. Čarovnice plešejo v Rakičanu. Prihaja kultura. Koliko odštejemo za cvetje? Pred 10 leti smo dobili avtocesto. Vreme jutri bo po večini sončno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Že od sobote v Ris dvorcu Rakičan poteka ples Noč čarovnic, ki je tudi letos ponudil bogato dogajanje. Večerno dogajanje v Rakičanu je rezervirano za glasbene skupine, čez dan pa je precej aktivnosti za mlade. Ja, v bistvu smo naš program sestavili iz ustvarjalnih delavnic, tam bodo otroci ustvarjali ene take straškote, ki jih bodo potem doma lahko obesili, pa tudi kronice za na glavo, tako da se bodo spremenili v duhce, v netopirje in v buče. Ponujemo jim veliko zabave, tukaj je več izvajalcev, ne samo mi, tako da vsi so poskrbeli za strašljive delavnice ustvarjalne, za poslikavo obraz, za seveda ta je najbolj popularna, za skrivnostno škatlo, iluzionist, čarovnik, vse to jih čaka tukaj. Mladi so lahko tudi sami veliko ustvarjali. Pripravila sem jim več dejavnosti, predhodno sem jim pripravila grad, kjer bi se otroci lahko slikali, pripravila sem jim, da bodo lahko delali odprte grobove, predhodno sem pripravila like, ki bodo lahko izrezovali na balone, bodo tudi lahko risali pajke, potem pobarvanke. No, čarovnic je na nek način tudi igranje določene vloge, drugi v tem dnevu vidijo priložnost, da se tudi nekoliko znorijo. Pomeni nekaj takšnega, recimo, da se lahko preobraziš, da postaneš nekaj drugega, da daš na sebe masko, se vživiš v vlogo in otrokom pričaraš čarobni dan. Ja, Noč čarovnic je pač en praznik, ki si radi malo privoščimo, malo znorimo, malo neko doživetje, ne glede na to, da imamo iz dneva v dan napeto vse povsod. Tako da neko doživetje, malo spoznaš ljudi, malo greš okrog, enostavno znoriš se pač na ta dan. Tako mladi kot starejši so lahko uživali v različnih animacijah in predstavah, pri katerih je sodelovalo srednjeveško društvo Red kraljevega orla. Danes smo tukaj z srednjeveškim taborom, kjer nudimo obiskovalcem srednje z lokom, s samostrelom, imamo razstavo srednjeveškega orožja, največjo v Sloveniji izven muzeju. Bomo potem izvajali nastop in sicer predstavitev srednjeveških tehnik mečevanja in pa potem tudi osrednja prireditev sodne čarovnic, kjer imamo mi sodne boje za nadolžnost čarovnice. Čeprav je naporno, je zanje pomembno, da pripravljajo to vrstne prireditve. Zato, ker mislimo, da je potrebno dvorcu Rakičan dati različne vsebine, tako tiste kulturne, odprli bomo muzej kočijaštva, tako tiste doživljajske, kot tudi zabavne. In to, ta naša prireditev se je lepo prijela in seveda nam je to motivacija in spodbuda za delo za naprej. Letošnji ples Noč čarovnice končuje danes večer, zadnji dan bo najbolj razveselil ljubitelje repa in skupine Mi 2. Ta konec tedna klub prekmurskih študentov pripravlja zdaj že tradicionalni dogodek Kultura. Tudi tokrat bodo poskrbeli za pestro dogajanje, več o tem pa Zlaro Števančec. Lepo pozdravljena. Torej, povejva za začetek, konec tedna, pestro dogajanje, kaj vse ste pripravili? Za začetek se nam bo predstavila Gea Gračner, ki nam bo predstavila svoje štoparske avanture. Potem sledijo okušanje okusnega hmeljskega napitka, predstavila se nam bo mikropivovarna Lobik. Za dozo smeha bodo poskrbeli domači in pa tuji stand-up komiki. Za konec pa nam bo ob izvrstni glasbi zabaval še Adi Smolar, eden najuspešnejših slovenskih kantavtorjev. Torej, sliši se zanimivo. Povejva, kdaj in kje se bo to dogajalo? Dogajalo se bo 3. novembra ob 17. uri v kavarni dvorca Rakičan, prisrčno vabljeni. Do konca letošnjega leta vas čaka še ena zelo pomembna prireditev, torej KPŠ pripravlja v Mariboru prekmursko gibanico. Res je, to je tradicionalna prireditev, ki pripravlja veliko zanimivega tudi letos. Pa dajva potem sedaj za konec še povabiti naše gledalke in gledalce na to prireditev, ki vas čaka ta konec tedna. Vidimo se 3. novembra v kavarni dvorec Rakičan, vstop prost, zato prisrčno vabljeni. Hvala za vsa ta pojasnila in obisko v našem studiju. Hvala tudi vam. Pred vrati je 1. november, ko se spominjamo vseh tistih, ki jih ni več med nami. Jutri in v četrtek se bo veliko ljudi odpravilo na grobove, preverili pa smo, koliko za cvetlične aranžmaje odštejejo Pomurke in Pomurci. Po moji zmožnosti, po moji veliki penziji, drag še od 20 tisoč
ali ne pa 20 evrov, mislim. Ja. Koliko pokipite količinsko? Ja, tako bo 50-60 evrov, kaj več grobov imam. Pa ne vem, tako bolj skromno, ali do 30 evrov žibov. 40 evrov. Jaz vsako leto dan isto, se pravi, odštejem 25 evrov za ikabano. Se pravi, suho, takšno, ne mislim. To je, mislim, kaj to ni stvar prestiža, to je bolj spomin, ne, kak pa oziroma navada, bi rekel, ne, kak pa razkazovanje. Pa tam okrog 40 evrov. Ja, 60 ali pa. 60 evrov? Kako pokupite količinsko, takših aranžmajev? Ja, dva. Danes mineva točno 10 let od dneva, ko je Družba za avtoceste v Republiki Sloveniji prometu predala še zadnji del pomurske avtoceste med Lenartom in Vučjo vasjo. S tem je bila odprta celotna, nekaj več kot 80 km dolga in 823 milijonov evrov vredna pomurka, ki je Pomurje povezala s preostalim delom Slovenije. Skoraj da z gotovostjo lahko trdimo, da je pomurska avtocesta ena pomembnejših pridobitev zadnjih 50, če ne 100 let za Pomurce. Spomnimo, da je pomurska avtocesta burila duhove še preden je bila zgrajena. Najprej smo na njo čakali 10 let. Pomurje bi namreč moralo avtocesto dobiti najpozneje do konca leta 1998, a smo jo predvsem zaradi političnih interesov v državi in nesoglasji županov dobili 10 let pozneje. Pomurski avtocestni krak so pospešeno začeli graditi leta 2006, odsek Vučja vas Beltinci pa že leta 2000. Razburjala je tudi odločitev Darsa, da se bo gradil dvopasovni pomurski avtocestni krak brez odstavnih pasov. Dars je takrat pojasnjeval, da so se za ta korak odločili na podlagi izračunov prometa, a da lahko cesto razširijo, če se bo promet občutno povečal. V 10 letih od odprtja so pomurski policisti sicer na 64,5 km avtoceste, ki poteka na območju policijske uprave Murska Sobota, obravnavali 811 prometnih nesreč. Soboški policisti sicer pojasnjujejo, da je število prometnih nesreč v veliki meri odvisno od gostote prometa. Na Sobota Info poročajo o tem, da bo Mura že v kratkem predstavila nove drese. Kako so videti, preverite na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice. Jutri bo v vzhodni Sloveniji po večini sončno, drugod bo zmerno do pretežno oblačno, več o vremenu pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli jasen dan s temperaturami okrog 21 stopinj Celzija. Opoldne ste v Krajinskem parku Goričko namerili 17, v Radencih 18, v Murski Soboti 19, v Lendavi pa 6 stopinjo več. Jutri bo v vzhodni Sloveniji po večini sončno, drugod bo zmerno do pretežno oblačno. Predvsem v severovzhodni Sloveniji bo pihal šibak jugozahodni veter. Najvišje jutrine temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, torej v Murski Soboti in Mariboru, med 7 in 8 stopinjami, čez dan pa med 18 in 19. V četrtek bo oblačno, v zahodni Sloveniji bo pričelo deževati že dopoldne. Popoldne se bo dež razširil proti vzhodu, predvsem na zahodu bodo tudi nevihte. Do večera bo suho vreme v severovzhodnih krajih. V petek bo pretežno oblačno, občasno bo deževalo. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od 6 do 8, čez dan pa od 16 do 19 stopinj Celzija. Toliko smo vam pripravili v današnjem pomurskem dnevniku. Za več informacij obiščite našo spletno stran. Bodite v naši družbi in nasvidenje do prihodnjič.